Kako še folk in dobrodošli v novo YouTube video. Preden začnemo z videom, najpomembnejša stvar. Klikni like, klikni subscribe. Če še ne veste, dajem video vsako sredo ob 6. Letos stigamo na 10.000 subscriberjev, tako da če še nisi, stisni like, kot sem prej pokazal, in stisni subscribe. Dobrodošli folk, kako ste v nov banger. Danes bom treniral svojega snemalca, bom treniral Valja, ki ga že zelo dobro poznate. Danes na programu je push workout, po dolgem spet nek upper body trening, ker zdaj zadnjih par videov je bilo samo noge smo trenirali zadnjih par videov na channel, ampak dobro, to pomeni, da we don't skip leg days, we love leg days, you know. Torej danes push workout, tako da prsa, ramena in triceps, to za njega to je zelo posebno, ker so tudi tako neke posebne vaje, če jih ne znaš izvajati. On je v bistvu začetnik v večinoma teh vaj, v bistvu neki znanja, malo je videl, kako sem jaz že pretreniral, ampak načeloma to bo tudi prišel prav kakšnemu začetniku, kako bova jaz in on danes odtrenirala ta trening, tako da upam, da vam pride prav kakšnemu, ki mogoče ne znaš tako dobro, oziroma tisti, ki pa že znaste, da boste videli, kako je, ko treniram jaz svojega snemalca. Jaz sem ready, kot vidite, nov hoodie je on, ta tej pro hoodie so mi ful kruti, ta fit, je, ono, je cropped, je samo do tu, jaj, tako sem cel črn, se nič ne vidi. Je samo do tu je cropped, je oversized, je full comfy, edino prvič, ko sem ga nosil, je bilo ono, ki ti pušča one črne pikice na sebi, ampak tako da zdaj sem ga že parkrat opral, upamo, da ne bo. Včeraj smo imeli s prijatelji tudi neko druženje, tako da sem malo več pojedel, malo več kalorij. Sem tudi malo dlje spal danes, tako da zdaj je trenutno 3:30, zdaj bom počasi štartal proti Valju. Pri workout in intro workout sem se naredil to go, ker moram iti še po Valja, tako da pri workout ne bom takoj spil. Tukaj imamo intro workout, tukaj imamo pri workout. Torej intro workout, to sem ga danes pokazal, je ta intro workout okus. Bo tropik, okus tropik, torej pol skupa tega za intro workout, ta, tu je intro workout in malo himalajske soli in potem imamo pre-workout, ki pa je recimo niti ne poln skup tega, 4-5 gramov kreatina in egg di. Tako da zdaj vse spremno in gremo po snemalca oziroma po Valja in se vidimo, ko smo skupaj. Smo že pobrali našega današnjega gosta v videu, ki je v bistvu vedno gost v našem videu, snemalec Vali, ki bo, s katerim bomo danes naredili push workout. O workoutu samem, kako ga bomo naredili, bo malo bolj v bistvu, če veste, kaj je raw workout, bomo danes naredili. Ampak o tem bom povedal še kaj več, ko pridemo v fitness. Povej ti malo, Vali, kako se počutiš glede današnjega treninga? Nisem spreman, sploh ni. Niti malo nisi spreman. Prevzemam jaz malo video. Zdaj se nahajamo na poti do fitnessa. Lepo vreme. Lepo vreme. Nedelja. Dobri pogoji za igro. Dobri pogoji za fitness, ne? Danes bomo trenirati tudi prsa, ramena in triceps. Tako, ja. Če te nekdo vpraša, koliko benčaš, boš lahko odgovoril zdaj. Ja, samo bo slaba cifra, ne? Bo slaba cifra. Nobena cifra ni slaba. A ja, glede včeraj smo malo pojedli. Pač ravno en del je bil healthy, pol drugi del malo manj. Začeli smo healthy. Ja. Pol un konec je bil cheesecake, je bil... Ja, pol smo se razpustili. Ni bilo dobro. Ampak, cheesecake, malo smo. Ni bilo dobro. Posladkali se, ampak je bilo količinsko, je bilo dosti, tako da smo polni še od včeraj. In zato bomo potem na koncu treninga naredili še malo kardija, na to ne bomo posneli, ki... Who wants to see that? Tako da, jaz mislim, da smo povedali za del vse in se vidimo, ko smo v fitnessu. V glavnem, fora današnjega workouta je, glede na je Vali začetnik, bi se rekel, in veliko vaj ne zve točno, ko se izvaja. Bomo danes prvič na channelu, bom izkoristil to, da naredimo en raw workout. Tako da, kot smo rekli push workout in bomo naredili raw, tako da ne bo nobenega compilationa, ampak bomo rešili počasi skozi vaje. In na začetku vsake vaje bom ti porazložil glavne točke, kako se izvaja vajo. Da se izvaja pravilno, brez poškodbe, da je najbolj optimalno. Tako da njemu itak pride prav, ker mu moram razložiti, kako se dela in kako će je kakšen od vas, ki bi mogoče ta moj trening hoti probati, da ve točno, kako izvajati vaje, če mogoče še ne ve točno. Tako da,
Zdaj počakamo samo, da se še bench sprosti in potem začnemo s benchom. Koleno, pač moj push workout, ki ste ga videli že večkrat, ampak zdaj bomo šli počasi, step by step, zato bo mogoče tudi ta video malo daljši, ampak sem hotel izkoristiti, da naredimo ta prvi nek raw push workout. Torej bench, vaj, ki v bistvu večinoma folka pozna, kako se dela. Edino stvar, ki vam povedal, je mogoče glede hand placementa, če boš tu pozumel me ta, se vidiš, ta del v bistvu, ne? Tako da jaz ful uporabljam ta del za ta nek hand placement. Načeloma blizu, bolj, primu, ko pri, bolj blizu, ko primite, je bolj triceps, bolj široko, ko primite, so prsa. Ampak zdaj ne bomo primili toliko ono široko, kot neki powerlifteri. V bistvu jaz osebno dajam, da mi gre v bistvu ta ring, da mi gre med mezincem in tem prsem, tako da nekaj je. In potem, ko se tako v bistvu snema iz ravnega, v bistvu pride res tako nek raven push na vzgor, da niso roke tako na vznotri, da ni nek, kako se reče, close grip press, ampak da je v bistvu res on najbolj klasičen bench. In potem ta, v bistvu, kako bi se rekel, ta skapula, ki trektamo in napimo malo ta nek arch. Vimeš, tačno nazaj, in premik, če prišmo več malo bolj strani, ne gremo ravno dol, ampak je v bistvu premik za naprej in potem gor. Tako da je malo diagonalni premik, če pogledamo iz strani štanga. To, zdaj strani se vidi ful dobro, greš naprej in greš gor nazaj. Yes. Zdaj začnem jaz z segrevalnimi, imam 3 segrevalne, imam 40-60-80, Vali je rekel, je našel, to so neko working tempo in bo delal s petkami na vsaki strani, tako da zdaj mogoče Valja bom posnel še en set, v bistvu formo je dobil, bom pokazal, kako je naredil formo dobro in on bo naredil še recimo 3 sete z njegovo kilažo, jaz pa bom naredil 3 segrevalne in potem 2 working in eno back off, tako da zdaj 10-60-80 bomo par klipsov dali in potem gremo na working. Dva working seta, kot ste videli, 104 je bilo on the bar, zdaj že 20. Zadnjič, na zadnjem pushu sem probal 104 in je šlo. Sem pa naredil samo en working set, takrat za 6, danes 2. In vidiš, da zdaj zadnjega me je spotter pushal na 7, tako da dober spotter, dober spotter, član, ti gre še. Tako da zdaj sem jaz imel dva working in zdaj grem samo še en back off set, napumpati čim več z samo 20 temi na vsaki strani. Vali, kot sem rekel, je končal za bench, je naredil 3 working sete in zdaj naredim še to, to ne bomo posneli in potem gremo na incline dumbbell press. Torej, druga vaja, kot sem rekel, bi mogel biti incline dumbbell press, ampak ker je tako, tudi kot bench je tehnično malo težja, smo se odločili, da bomo šli na ta press, na ta incline press,
In na mesto tretje vajke so chest flysov, pa bomo šli na pec deck flys. Torej vse malo vajke so podobne, ampak malo lažje za izvest, za nekoga, ki tako malo težje izvaja. Tako da zdaj bomo šli tu, mogoče tipo ene, dve segrevalne, da si grejemo upper in potem bomo šli na working. Tako da zdaj bom tudi, sem že malo pokazal valju, ampak načeloma ta ni tako težka za izvedbo. To je v bistvu najbolj pomembno spet un scapula. Ali pa naprimer, da samo sedeš, da ste dovolj gor, da je potem pravilna linija, pravilen kot premikanja in da res zadanete upper chest in da ne delate že tipo, v bistvu, ramena front delta, ne? Let's go. Ramena nazaj. Yes. To je to. Mora biti comfortable pozicija za in ramena in komolce in da čutiš čim več ta zgornji del. Yes. Bolj kontrolirano, ne tako hitro. Yes. Zadol bolj počasi. Yes. Še bolj kontrolirano dol. Bolj počasi dol. Komolc malo nižje. Eto, ja. Tako. Si šel malo preveč tako gor prej s komolcem. Ko greš dol, dol komolec. E. Da se ti zategnejo prsa. Tretja in zadnja vaja za prsa imamo pec deck flys, tako da namesto cable flysov, ki so tudi tehnično težji od pec deck, so se rekel, raje gremo na pec decke, da bo lažje izvajanje in da bo boljši form, ne? In v bistvu samo tu glavna stvar nekako, da se v bistvu premikanje poteka do nekega, do višine nekega lower chesta. Torej, da ni, ne vem, tu, da ni tu, ampak da je tako, to je ravno, da smo malo odhode. In da ne delamo preveč niti to, da v bistvu samo forearm se pride v not, ampak da probavamo komolce bolj, čisto bolj, da pridejo skupaj in da je ta squeeze. In that's it. Zdaj čekaj še kažem, da je dober stretch tudi od zade. Malo pod prsi, še kar stegnene roke in tu pač samo stretch and squeeze. Stretch. Komolci malo gor. Roke bi lahko še malo gor dal, na te ročaje. Še malo bolj gor, da bi primil. Ja. Top. Tu na koncu probim malo zadržati. Malo. Pol sekunde zadrži, to je squeeze. Ja, tako. Zdaj smo končali s prsi,
igramo na ramena, glede na to, da delamo iz mojega programa, imamo samo eno vaje za ramena in to so lateral raises, tako da dumbbells, samo zato je to malo manjše, da se segrejemo. In, amin, premik ni tako težek, ampak to je res vaja, ki vidim, da se ful slabo dela, ful slabo. Tako da, dol, malo naprej. In kontroliramo res in v bistvu tako, da pomovci pidejo nekako do linije ramen. In torej ne delamo niti ven to, ampak v bistvu tako ravno. Niti ne delamo to, to ni to. Pomovci vodijo premik in grejo ravno do ramen. In v bistvu te dumbbells je tako malo odzunaj. Niso tako na 90, niso na not, ampak tako malo na odzunaj, do dol. Poskušamo čim manj, tako da zato delamo tudi CDF, da čim manj momentum uporabljamo in da pač kontroliramo cel premik. In tako, ko smo sedimo, v bistvu se malo nagnemo naprej, da v bistvu ta lateral head od delcev se zadamo najbolj. In to je to. Let's go! Probaj ravno, e tako, do višine ramena. Top. Pazi samo, da ne delaš ono z vratom. Pazi, da ne delaš s tem. Samo to. Torej, edina vaja za ramena končana, lateral raises in zdaj gremo na prvo za triceps, tako da načeloma v planu so 3 za triceps, ampak bomo naredili danes samo 2, glede da smo utrujeni, tako da je treba poslušati tudi telo, kaj govori. Tako da bomo naredili 2. Prva je push down z strešico in v bistvu stvari, ki samo v bistvu bi rekel, je da, ko je to, zapestje. Da je v bistvu zapestje na strešici, da ni tako dol, torej da ste gor na teži in da se poriba naprej in da je full stretch, da je tu skriz. In torej, da niste ravni, da ne delate za nazaj, da ne delate tu, da ne delate neki half reps, ampak se daste nazaj, ravni, tudi hrbet raven čvrst in se daste v bistvu na težo in samo naprej in full skriz. In tukaj gor greste malo nad 90, da vas malo zagunča in to je v bistvu ta long head in to je to in potem samo let's see self-explanatory to je to. Ne rabiš toliko visoko, ko greš gor malo nad 90, tako je in porivaj naprej, ne dol jo. Zadnja vaja za triceps, načeloma, jaz sem rekel, da imam 3, druga bi mogla biti cable skull crashers, ampak to je spet tako tehnično malo težje za prvič. Tako da gremo direkt na zadnjo vajo, ki so v bistvu te one arm extensions, unilateral, ne? Tukaj na tabli in se damo v bistvu že nekako ravno s tem tablom. In telo vedno ravno, spet malo na 90, štartimo gor in samo... To gremo vsako roko 3 serije in danes bo to, tako
začetniški push day. Konec treninga. Komentar na današnji trening. Prvo, povej, kako so ti bile všeč vaje in v bistvu, če si čutil bi ta del, ki smo ga delali. Ja. ja. Čutil sem vse. Čutil sem vse. Vsaka vaja, tako sem čutil, kar je bilo potrebno čutiti. Moramo pa reči, da smo pač, smo opazili, da smo ful fatigued od včeraj. Smo imeli res tako skozi trening, ful malo energije. Ne, še največja energija je šlo na bench, tako je prva. Bench itak je klasično, da vzame dosti energije, ker je res pol, compound vaja. Ja, stale okay. Vaja so bila. Ampak vseeno, pač razen pri ramenih smo dali en super set vija, uno vajo. Ja. Pri tricepsu smo dali eno vajo tudi, ki je v bistvu tisti skull crasheri na cable-u. Ampak če ne, vse ostalo smo naredili, po tri working setu smo naredili, ti si delal lightweight, da si začutil, da si imel dober form. In pač to je na primer za nekega začetnika, ki gre tako prvič ful pomembno, ne? Ja, jaz sem se, sem ugotovil, da moram stikati pri snemanju, mislim jaz za fitness, sem boljši pri snemanju. Vali, appreciate ta svet bolj zdaj. Ja, ja, zdaj vem, kako se počutite vsak dan, respektam vsakega. Res. In si rekel, da ti bi tako težko, tašno ja, disciplino imel. Ja, jaz težko, saj jaz. Ja, se to je pač, vsak različno. Tako da, vsak čas vsakemu. Ki gre tako, ja. Pogosto. Ja. Tako da, to je bil ta prvi raw workout na mojem channelu. Mislim, da so tašni tudi ful, ker ste vprašali, da v bistvu bi manj, kakšen krat, ne manj, ampak kakšen krat, da ne bi naredil tašen compilation, ampak da bi res pokazal tipo cel trening izvedbo sete. In danes sem pač še glede na to, da je bil Vali z mano, torej sem kao iz naslova treniral mojega snemalca, ki pač je začetnik, sem vsako vajo na začetku razložil in bi rad v bistvu vaše mnenje, če vas so všeč tašni videi, bomo naredili mogoče z Valjem, če bom imel dovolj energije ali pa samo jaz, ampak da bi posneli več mogoče kakšen krat tašnih raw videov, seveda naslednjič neke različne, ne vem, shoulders and arms, chest and back, pull in legs, ne. Res, spustite vaše mnenje v koment, hočem čuti, če želite več tašnih raw workoutov z Valjem ali pa samo da jaz da jih naredim. Če še nisi, spusti like na tem videu, nujno, lajki pomagajo in klikni subscribe, join the family, ker letos ciljamo na 10K in jaz vem, da nam bo uspelo, ampak ti mi lahko pomagaš, da nam to uspe še prej. V descriptionu imate moj Instagram, moj TikTok in Jim Beam sletno stran z mojo kodico. To je to folk od mene za ta teden, se vidimo naslednji teden ob 6 v novem YouTube videu. Peace!